Yo, YouTubeovci, dobrodošli v še en del, pa igrajmo. Tokrat igramo igro z imenom Dark Souls 2, ki je izšla, mislim, da včeraj na Steamu za PC, še predtem pa je že na voljo na Xboxu 360 ter PlayStationu 3, torej nič naslednje generacijskih konzol. Zaenkrat, kakor kaže, ni napovedano za naslednjo generacijo konzol, ampak špilče še zmeraj zelo spodoben. Dark Souls 2 velja za en najtežjih iger v RPG okolju, torej roleplaying. Dark Souls 1 je bila še posebej težka in zaradi tega je tudi nekako ta serija ratala na popularnosti zelo priljubljeno. Dark Souls 2 pa nadaljuje, kjer je končala Dark Souls 1, seveda s svojo težavnostjo. So pa nadgradili nekatere zadeve, kot so na primer Dark Souls 1 je bila zelo slabo optimizirana dvojka, so se pa malo pač japonski studio je naredil ta špil malce bolj vrgljiv v igro. Kot vidimo, imamo ogromno nekih nastavitev. Tole sicer igram skoraj vse nastavitve do konca, razen anti-aliasinga. Na mašini skrb s podobnim procesorjem, ampak samo 4 GB RAM-a. Ampak še zmeraj špil laufa čudovito. Pač tipični gameplay Dark Soulsov se začne, ko začneš nekje, nimaš pojma kam iti. In potem pač zbereš eno random naključno smer in se premikaš proti njej. Kot vidite tlele, jaz nimam pojma, kam ne grem. Tam, če lahko opazite, se nekaj svetlika v daljini. To so pač soulsi, oziroma niso soulsi, ampak nagrade, kot v drugih FRP-jih oziroma RPG-jih, ko najdemo kakšne zadeve za pobrati, iteme, torej stvari za pobrati. Tukaj se svetlikajo, tako da so lažje opazne. Tlele bom malce zmanjšal svetlobnost. Najdu sem skrinjo. V prejšnjih Dark Soulsih je bil problem, da če si najdu skrinjo za kladi, bil zmeraj problem odprto skrinjo. Namreč ene skrinje, ki so izgledale isto kot vse druge skrinje, so bile v bistvu pošast, ki te je prijela in požrla v enem ugrizu. To se je zmeraj dalo nekako potem rešiti, da vsako skrinjo, ko si je najdu, no, se je najprej udaril z mečem, in če se je pač vstala na dve noge, je si vedel, da je pošastna. Dark Souls 2 so pa to malce spremenili. Torej, če udareš skrinjo, pokvariš stvari, ki so noter, in jih polomiš. Tako da je zmeraj poskusiš pa probaš, no. Kot vidimo, tla so tudi vodni učinki, niso neki posebej stopajoči. Je pa zelo napredovala fizika. Na samih oblekah, kot vidite, tla je zelo lepo plopala moj plašč. Ne vem, kako bi temu rekel. Zanimivo je, ko začneš igro, si takoj že level 12. Čeprav, dokaj pa narediš karakter, si 12. level. Kar je meni zanimivo. Saj mislim, da začneš z levelom 12, ker v bistvu do zdaj še nisem mogel level up, ker nisem naletel na nobenega sovražnika spodaj desno. Lahko vidite, da imam 0. 0, torej to so soulsi. To pomeni, da ko pobiješ sovražnike, dobivaš njihove duše in potem si lahko kupuješ dodatno opremo, zdravje, nadgrajuješ orožje, oklepe, ter kupuješ pač tako kot v vsakem RPG-ju do sedaj. Kot vidite, tam dol ni bilo noč, zato sem šel tlalama pogledat. To so pač
NPC, torej ne igralni liki. Torej, nič čisto vsaka stvar tam noče fentat, so tudi neki okoli stoječi statistični igralci. To je v bistvu Dark Soulsov dialog, kjer pač nekdo govori zelo kriptični stvari. In ga moraš poslušati. Se upravi, če vem, tale modelček ne vem, kdo je, ampak zelo dolgo se to naklada. Tukaj še nisem vedel, da se da dialoge dejansko preskočiti s tipko A. Mislim, tipka A na kontrolerju. Ker igram na to malo kasneje opisu. Ampak tukaj gor je v bistvu neki spomenik. Jaz to sedaj igram offline, torej nisem povezan online. Tukaj, če kliknemo ta kamen, lahko vidimo, da... Pripričujem, malce štekanje. Koliko smrti ne bi bilo po svetu, pa seveda, ker nisem povezan na vse mrežo, mi pišemo ovo. To sem hotel še reči, da trenutno tole igram z Xboxovim kontrolerjem. Čeprav ne bi Dark Souls 2 bila zelo bolj optimizirana za lastnika računalnikov, so kontrole spet z miško pa tipkovnico zelo, zelo, ko bi temu rekel, neprijazne. Oziroma neintuitivne, tako. Tako da je pač nadzor s ploščkom, s tistim za Xbox ali pa za PlayStation veliko, veliko lažje. Kaj še povedati, tla se najdeš na skrinju. Rad bi vam pokazal kakšnega sovražnika, ampak do zdaj, torej tole ni čisti začetek igre, je že malo naprej, ampak še zmeraj nisem naletel recimo v 20 minutah niti na enega nasprotnika, kar je zelo, zelo drugače od Dark Souls 1, kjer si že po eni minuti igranja se moral pretepati. Tle, da bom odprl eno vrato. Veliko vrat je tudi v tej igri, ampak dobra stvar je, ker ni nekih loading zaslona, torej ni nalaganja. Ko se igra enkrat naloži, potem praktično igraš konstantno brez nalagalnih zaslonov, razen pač ko umreš, takrat se pač igra mora naložiti. In pač zanimiv koncept v Dark Souls je, da ko enkrat umreš, vsi sovražniki spet oživijo, končaš na zadnjem bonfireju, tu je malce naprej, da bom pokazal, vsi sovražniki spet oživijo, spet so močnejši in spet moraš od kjer si zanje umrl, spet do njih. Hec je tudi v tem, da če umreš spodaj, nabrane Dark Souls se zgubiš na tisti točki, kjer si umrl in moraš spet nazaj prijeti tam, obrat svoje duše, če na poti umreš, zgubiš tiste duše za zmeraj. Sliši se zakomplicirano, v bistvu je zelo, zelo preprosta zadeva. Evo, tu je moj prvi fight bil. In tu je, zmeraj moraš biti prebiti v tem svetu. Tudi ko misliš, ok, simpel sem ga, stolku pridajeni za hrta in lahko zelo, zelo hitro plačaš. Fajtanje je pač taka zelo, zelo pomembna stvar v Dark Souls igrah. Imamo ščit, imamo pač napad z orožjem in treba je taktično igrati, ne? Torej treba je blokirati, treba se izmikati, treba je skočiti stran, treba je pobegniti, včasih tudi. Ampak pač pomembno je temperanje udarcev. Torej, kot vidimo, imamo zgore levo dve črte, ena je za energijo, ena je pa za našo vzdržljivost. Torej, vsakič, ko udarim z orožjem ali pa blokiram, se mi vzdržljivo zmanjša. In kot je enkrat zmanjka vzdržljivosti, ne moreš več zamahovati z orožjem, oziroma tudi blokirati ne moreš, tako da je treba zelo konzervativno šparati to. Sem na drugo, ajmo okolj šes. Zato pokočal zelo... Začetek je precej lažji, moram reči, od Dark Souls 1, čeprav, kako sem gledal,
Ponetu ne bi bila igra veliko teže. A, tu je gestures, torej imamo tudi razna stanca, kako bi temu rekel v slovenščini stancom, stanci. Torej, lahko, recimo temu samo, da lahko kažemo na nekoga, lahko se priklonimo, lahko ploskamo, pač take World of Warcraft zadeve. Zdaj, tle vam ne moram pokazati, ker nisem povezan na linijo, ampak Dark Souls 2, tako kot predhodnica, vsebuje zelo močno na linijsko komponento. Strelca. In malce nepazljivosti. Zato je treba zmeraj nasprotnike postaviti pred sabo, tako da nimaš nobenega za hrbtom. Ker če te udarijo izza hrbta, dobiš veliko večjo škodo, dobiš veliko več zdravja, dobiš to vse rivo. Ampak okej. Kaj sem hotel reči, ja, na linijska komponenta je zelo močna, kjer če si povezan na net, lahko vidiš na tleh recimo take rdeče krvave madeže. In če klikneš ta rdeč krvav madež, se ti pokaže silueta oziroma duh igralcev po svetu, ki so bili na isti točki in so na tej točki umrli. In vidiš lahko njihove zadnje trenutke. Torej, zelo zanimiva zadeva. Tako da se počutiš povezan v svet, kot da je ogromno nekih takih bojevnikov, ne mrtvih, tako kot ti, ki se bojujejo po svetu. Aha, tukaj jih je malo več. Tam je eno obrambno možakar. Linijska komponenta poseduje tudi to zadevo, da lahko, kako bi temu rekel, kot igramo mi, imamo svoj svet. In določeni stopnji v igri lahko napadamo druge svetove drugih igralcev, propridemo v njihovo igro in se pojavimo kot en rdeč nasprotnik. In če ga ubijemo, imamo vse duše. To je v bistvu aspekt PvP-ja, torej player versus player, oziroma igralec proti igralcu, kar je zelo zanimivo komponirano. Meni je žal, da vam tega ne moram pokazati, ker je zelo zanimiva zadeva. Tudi če ste spletno povezani, tle na en strelček cilja, ampak ne moremo nič, ker ni nobenega loka. Tako da bom malo zdaj tle okoli pogledal, če je mogoče kakšen lokec, da ga stavim. Ampak slabo kaže. Na linijska komponenta vsebuje tudi to, da lahko pišemo skredo sporočila na tla. Torej imamo na vrsto predsestavljene neke besede in potem jih skupaj združimo. In če igralec pride do teh besed naših na tleh, jih lahko prebere, lahko jih, kako bi temu rekel, všečka, kot na Facebooku. Če jih všečka, pač naše sporočilo, dobimo mi nekaj bonusa. To je zanimivo, ker si tako igralci lahko edino pomagajo. Na linijsko ta možakar nima nič zapovedati, očitno. Lahko bi ga napadel, ampak ne bom več tvegal, ker nikoli ne vem. Nekaj opreme sem nabral tudi, ampak je vse slabše kot prej. Inventor je zelo neintuitiven, spet ta beseda. Lahko bi veliko bolj naredil na preglednosti, če temu tako rečemo. Čeprav mislim, da From Software, kako se imenuje razvijalska skupina, mislim, da precej namerno so pustili tak inventorni sistem. Zato je, ker je pač špil tak, ta je kar živo. Špil je tak, da je neprijazen do igralcev in jih izziva na vsakem koraku. Zmeraj moraš biti pazljiv, zmeraj moraš biti pripravljen na vsak. Kot sem rekel, ja, na linijska komponenta vsebuje tudi sodelovanje med dvema igralcema, torej lahko pokličemo še enega drugega igralca, da nam pride pomagati čez eno igralsko kampanjo. Co-op pa sestoji iz tega, da v bistvu, če že najdemo kakšne naključne igralce po svetu, ki jih pokličemo, pač da ni naš prijatelj, sploh ne moramo komunicirati preko teksta pa drugega vidnega vmesnika, kjer bi se lahko pogovarjali.
ampak se skupaj storjeno preko unih jesterjev, kot sem prej rekel, pač da pokažemo, da zaploskamo. Torej, neverbalna komunikacija, ampak komunikacija s telesom, ja, sem nekaj pobral iz psihologije. Dobro je vse razbiti, ker zmeraj najdemo kakšno skrito zadevo. Tukaj imamo pa na vsaki strani nasprotnika, šumne zvoke slišim. Ta je zvedaj malo močnejši. Naletimo na kakšnega močnejšega nasprotnika, dobro probati ga backstabiti, kot vidite tle. Če pa napademo do zadnje, dobimo 3-4 zaporedne udarce, kar ga se zelo, zelo poškoduje. Še neki zvoki. Tistega modelčka bom pustil zraven, ker gremo tle naprej. Če sem odkrit, sem pričakoval malce boljše grafične učinke. Tle se plezati očitno ne moremo, tudi v tej igri. Tle manj zvokom napada. Zmeraj moraš biti pozoren. Naprimer, v vsaki igri bi človek sem tekel zdaj na tega, pa ga tega lokostrelca in ga zbil, ampak kot vidite, tle na gor, čaka en do zasedi, da ko mu mi pretekli, da nam bo za hrbet skočil nekaj takega. Tako da je treba previdno. Spet, če zmeraj nimam loka in mu ne morem nič, tako da ga treba ni. Pač fajti se zmeraj tako začne, da je treba se postaviti pred njih, da je to vse na vidiku. Potem pač probaš nekako obrniti situacijo v svoj prid. Še ena novost je, kot ste videli, se je prej napisalo, da je moj sort v nevarnosti. Zdaj ne vem, nekaj cajt je minilo od Dark Souls, kaj od kaj sem jo igral, ampak mislim, da se orožje tam niso kvarila. Tle pa očitno se in je treba predvsem je, ker čeprav mislim, da se vse tudi v Dark Souls nekaj kvarila. Treba je predvsem je, ker da še na backstab. Samo je čist nepokvarjeno, tako da sem jo pokvarjen, kot tudi delam zelo, zelo malo škode modelu, ampak sreče je bil že proti koncu. Prospal sem prej tu še en tak meč, tako da ne, simpel lahko zamenjamo. Sovražniki puščajo razne zadevščine, ki znajo prav priti v prihodnosti. Se zmeraj splača počakirati. Vidite, zmeraj se sedel. Ampak ta na modelček je bil prepočasen. In ga bom eksekutiral. Bi temu rekel. Imaš 930 solcev. Zaenkrat nimam nobenega questa, oziroma naloga, ki jo edino en model mi je rekel na začetku igre, da nuca neki ključ, ker je kovač in bi rad spet odklanil svojo kovačijo. Torej, to je edina zadeva, ki je niti ne iščem, ampak samo raziskujem svet in probam preživeti. Pač, Dark Souls je taka igra, da nikoli nimaš nekega, nekega cilja, samo pač probaš preživeti in misliš, da hodiš v pravo smer, na ponovadi kontaš, da ne greš v pravo smer, ko naletiš na pretežke nasprotnike. Tlele mislim, da sem kar na pravi sledi, ker z relativno lahkostjo pobijem tele viteze ali karkoli že so. Oziroma se imenuje se mislim, da Hollowy. Torej, v slovenščini halo, kako bi rekel, izpraznim, recimo tem. Okej, to bomo na vrata. To je bil zmeraj znak, da se približuje neki boss battle v Dark Souls 1, tako da možno, da to velja tudi za dvojko. To je očitno nekaj trgovec in to so tisti bonfireji, torej če umremo, najprej ga moramo prečkati, ne. Če umremo zdaj nekje na neki točki, se bomo vrnili tukaj. Pač tukaj bomo živeli in od tle moramo spet naprej z vsemi oživljenimi sovragi.
Mislim da je to tudi nekje točka, kjer bi lahko zaključil ta kratek predogled igre Dark Souls 2. Če vam je bilo všeč, veste, kje me najdete na gamer.com. Lahko pa tudi spustite kakšen komentar. Oh, to bi bilo zelo zaželeno. In se nam pridružite.